Dragi dobri ljudje, dober dan. Pred 100 leti se je na Slovenskem rodil veliki mož, videc in buditelj, ki je v svojem času globoko zaoral rodovitne duhovne njive na Slovenskem in nam še danes prinaša bogate sadove, čeprav so časi težki in bolj rezervani kot takrat. Tako je v doktorju Antonu Mahniču pred 50 leti v zgodovini Goriške nadškofije zapisal Rudolf Klinec. Saša Ilič, ki vodi postopek za njegovo beatifikacijo, pa pravi, da se je Anton Mahnič, ki je bil 24 let škof na Krku, pred 100 leti rodil za nebesa. Antona Mahniča so se pred tednom dni spomnili tudi v rojstni župniji v Štanjelu. Preteklo nedeljo so se v Štanjelu ob 100. obletnici smrti spomnili rojaka doktorja Antona Mahniča. Slovesnosti, med katero so osvetlili njegovo življenje in delo, se je udeležila tudi delegacija iz škofije Krk, kjer je Mahnič deloval kot škof in kjer so leta 2012 začeli postopek za njegovo beatifikacijo. Mašo v spomin na Antona Mahniča je daroval koprski škof Jurij Bizjak. Zbrane vernike sta nagovorila tudi krški škof Ivica Petanjek in postulator za Mahničevo beatifikacijo Saša Ilič. V župniji smo naredili to današnjo slovesnost, večkrat sem o njem govoril, več smo tudi pisali o njem, zlasti v tej reviji Vodnjak. In jaz sem smatral, da kot župnija samo moramo nekako oddolžiti. Mahniča, to vemo, tako si jaz mislim, so v določenem obdobju potistili v kot in ga še opljuvali. In mislim, da je čas, da se ga začne čistiti in oprati. Mi spoznavamo njegovo veličino, spoznavamo njegov odločen karakter in pa res zavzemanje za vero, kar je tudi kot škof imel to poslanstvo in kot takega upamo tudi, da bo ta beatifikacija uspešno izpeljana. Župnija Štanjel je gostom z Krka podarila spominsko ploščo, ki jo bodo postavili na Mahničevem grobu v Krški stolnici. Zbrani duhovniki in škofa so ob koncu blagoslovili še obnovljeno kapelico, ki so jo na Mahničevem domu ob Antonovem mašniškem posvečenju dali posvetiti njegovi starši. Škof Anton Mahnič je živel v času, ko je liberalizem prodiral na vsa področja življenja, tudi v cerkev. Bil je med redkimi, ki so se upali za katoliško vero javno izpostaviti. Do imenovanja za krškega škofa leta 1896 je z načelnostjo in radikalnostjo močno zaznamoval slovenski prostor. O tem, k čemu je spodbujal katoličane in kako, po današnji oddaji. Življenjska naravnanost dr. Antona Mahniča je najlepše ubesedena na spominski plošči v cerkvi svetega Danijela v Štanjelu, na kateri piše, kjer je resnica, tam je končna zmaga, tako gotovo, kakor je Bog v nebesih. Iz te resnice je živel in po njej presojal svoj čas. Škof Mahnič je nekakšen neznani znanec v slovenski kulturi. Zapisan je kot negativec, kot človek, ki je tako rekoč uničil Gregorčiča, kot človek, ki je nasprotoval Aškercu in potem v polemiki z njim potegnil tudi kratko. Gre za to, ne, da je nastopil v javnosti takrat, ko je v kulturni sferi liberalizem popolnoma prevladoval. Popolnoma se je razlikoval zaradi tega, ker ni iskal nobenega kompromisa, ni se poskušal niti malo prilagoditi, ampak je vztrajal pri svojem stališču. Piše v Evangeliju, da nobeden ni prerok v svojem kraju. Ne? In tudi tu se je na nek način tudi pri Mahniču uresničilo. Ne? Ne samo tukaj v svojem kraju, recimo, ma tudi pač razmere so bile take, nikogar tukaj ni moč za nič kriviti ali karkoli, ampak tako je naneslo, da svojimi stališči, svojim silovitim znanjem, ki ga je imel in tudi s načeli, ki jih je postavljal, se je za tiste čase tukaj pri nas marsikomu zdel nekoliko pretrd, preostor, ne samo zunaj cerkve, tudi znotraj cerkve. Ne? Torej, za cerkev na Goriškem je gotovo bil na močna osebnost, ne? Morda premočna v nekem smislu, tako da je postal skoraj sporna, ker je bil globalen v razmišljanju, ker je veliko pisal, zlasti pa, ker je pisal o stvarih, kako vse prenoviti v Kristusu.
Anton Mahnič se je rodil pred 170 leti v Kobdilju v župniji Štanjel. Po končanju osnovni šoli je vstopil v Goriško semenišče. Kot vzoren dijak se je upisal na študij teologije in bil leta 1874 posvečen v duhovnika. Naslednje leto je postal prefekt v dijaškem semenišču v Gorici, hkrati pa se je upisal na Dunajsko univerzo, kjer je leta 1881 doktoriral. V tem času je v Goriškem bogoslovju predaval biblične vede, po doktoratu pa postal redni profesor. Ja, mislim, da sve ono što je Mahnič bio za života, to je ovdje stekao upravo u ovom dvorištu, u ovoj župi, među ovim ljudima. Toga je kreiralo ono što će on kasnije biti. Ja mislim da i to mu je ocrtalo i karakter. Mislim da je ovdje uspio taj dar vizionarstva koji imao, jer je uvijek bio korak ispred vremena svoga, da je upravo to stekao ovdje. Anton Mahnič je leta 1884 preuzeo uredništvo škofijskega lista Folium Periodicum in v njem objavljal vzgojne članke v latinščini. Leta 1888 je začel izdajati nov list, Rimski katolik. V njem je od literarnih in pedagoških vprašanj prešel k širšim družbenim, tako filozofskim in teološkim, kot družbeno-političnim temam. Poudarjal je, da nenačelnost pomeni nejasnost spoznanja, negotovost hotenja in nestanovitnost delovanja. S tem je v slovenskem kulturnem in političnem prostoru sprožil javno razpravo in pospešil delitev duhov, ki je pretrgala obdobje slogaštva v takratni slovenski politiki. Iz tišine je progovarao više nego da je govorio. On je bio čovjek koji je pisao, koji je jako puno izdavao, publicirao i mislim da je upravo pero i pisanje bilo njegov način komunikacije. Zato da danas imamo mnoge debate koje je on vodio, ali čujte, opet s druge strane, njega je vodilo najviše resnica ga je vodilo. Znači istina i temelj, kao među Slovencima, tako i među Hrvatima, da je evanđelje temelj života. Paradoks je, da se v naši zavesti prijela Mahničeva karikatura, kakršno je naslikal Tavčar v distopičnem romanu 4000, kjer je Slovenija papeška provincija. Ne? To se pravi, to je integralistična slika. Ne? Vendar Mahnič sam tako daleč nikakor ni šel v tej smeri. Ne? Pač pa je seveda pričakoval prepojitev celotnega javnega življenja s krščanstvom. Mahnič je bil človek načel. Stvarnost in zlasti literaturo je presojal z vidika metafizične trojice, resnično, dobro, lepo. Pozornost je zbudil zlasti s podlistkom 12 večerov z estetskimi pravili za leposlovje. Grajal je Stritarjev in Gregorčičev pesimizem, ima očital nazorsko nedoslednost, vpliv liberalizma, skepticizma in podobnih nekatoliških nazorskih usmeritev. Sem bral jaz pri Judih, ne? Oni pravijo, ti moraš postaviti cilje visoko, najvišje, kar vidiš, potem boš dosegel, kar boš. Ma, če se ti postaviš cilje na vzdol, kaj se dosegel? Propad, nič druga. No in on je tukaj gotovo. Verjamem, da se je marsikomu tudi v vlastnih vrstah, recimo tako, zdel nedosegljiv. Za Mahniča je bila najvišja vrednota vera, zato je vse presojal z vidika večnosti. Uprl se je liberalizmu in še zlasti liberalnemu katolištvu. Na ravni idej si je prizadeval za povsem katoliško družbo. Pa mu zaradi tega lahko naprtimo odgovornost za dogodke, ki so se na Slovenskem zgodili med drugo svetovno vojno? Mahniču je udobno naprtiti nekaj, za kar pa niti ne more biti kriv, na vse zadnje kriv, da je vedno samo osebna. In leta 1920 se je on za zmerom poslovil z zemlje, tako da gotovo ga ni mogoče obtoževati za tisto, kar se je dogajalo več kot 20 let po njegovi smrti, v času, ko so nekateri rekli Mahnič in korak naprej. Slovenci so bili sposobni pozneje tako prepirov, kakor tudi enotnosti. Leta 1896 je bil imenovan za škofa na Krku. Vjerujem da će i ovaj postupak koji smo otvorili za proglašenje blaženim i svetim razjasniti i osvijetliti taj lik koji je možda tako crno-bijeli, ali ima tu puno i sive boje, ima tu puno drugih boja i toplina koje možemo od Mahnića učiti.
Hrvati so Mahniću pripisali svetost, kaj pa mi? Iz nekdanje lirske crkvene pokrajine sedežem Gorici, ki so ji bile do leta 1933 podrejene škofije Ljubljana, Trst, Poreč in Krk, prihaja profesor Tomaž Simčič. Dobar dan. Dobar dan. Ali nam lahko umestite življenje in delo Antona Mahniča v naš slovenski prostor in čas do njegovega odhoda na Krk leta 1896? Ja, kar obsežno vprašanje, bi rekel tako, torej v slovensko kulturno zgodovino se je Anton Mahnič zapisal zlasti za dve zadevi. Ne. Ena je njegova literarna kritika, ne, se pravi njegov odnos, njegova kritika oziroma njegove recenzije slovenskih literatov iz tiste dobe, zlasti Aškerca in Gregorčiča. Ampak o tem bi danes nepodrobno govorno, se zadnje je pred kratkim pri Goriški mohorjevi družbi šla monografija o tem, ki jo je napisal dr. Ivo Krže. Druga zadeva, s katero je zaznamoval slovenski prostor, pa je tako imenovana ločitev duhov. Ne? In zdaj tukaj ta zadeva, o kateri še danes tečejo diskusije v slovenskem prostoru, mislim, da je prav, da jo vsaj nekoliko umestimo v čas in prostor. Ne? Torej, govorimo o obdobju skoraj 150 let od tega. Ne? Torej, smo v zadnjih desetletjih 19. stoletja. Govorimo o obdobju, ko se je svet močno spreminjal, zlasti torej, zahodnoevropska civilizacija, v katero smo bili tudi mi Slovenci umeščeni. Prihajali smo iz enih absolutističnih ureditev v eno novo družbo, kjer so, kamor so vstopali tudi bolj, vedno bolj tudi ljudske mase, torej ljudstvo. Ne? In torej namesto nekdanje razslojenosti med plemstvo in tlačanstvo in tako naprej, se zdaj družba začne oblikovati na podlagi svetovnih nazorov. Nastajajo stranke. In to je obdobje, ko se pravzaprav v Evropi oblikujejo tri svetovno-nazorske skupine, ki pravzaprav še danes oblikujejo, bi jako rekli, našo zahodnoevropsko kulturo. Ne? Na eni strani, tako imenovanja narodno, torej liberalno-napredna skupina, potem recimo konservativno-katoliška in potem temu se pridružila, malo kasneje potem še recimo socialistična, socialdemokratska, če hočemo tako reči. Ali potem Mahnič začrtal to konservativno smer v cerkev in družbo? Evo, in to v to obdobje sodi Anton Mahnič. Ne? Takrat je bil nekako prevladujoča kulturna smer, je bil liberalizem, ne? Takrat je bil liberalizem na pohodu, ne pozabimo. To so leta tako imenovanega Kulturkampfa, ne? Torej kulturnega boja, zlasti v Nemčiji, ko so bile in tudi delno v Avstriji, ko so bile na oblasti liberalne stranke, ki so pravno tako še kar agresivno politiko, ne? Do cerkve. To je izvalo seveda eno reakcijo tudi na katoliški strani, tako se je na eni strani izoblikoval recimo napredno liberalni blok, na drugi katoliški. In Anton Mahnič je stopil v javno življenje prav s to zahtevo. Ne? Rekel, poslušajte, tukaj katoličani se moramo organizirati in zagovarjati naše gledanje, ampak ne, da bi zdaj imponirali zvrhano zdolj naš. On je sprejemal to demokratično dialektiko, no, takrat demokracija se je bila v povojih, ne, pa recimo zanimivo, mislim, v prvih 90-ih letih je v enem članku napisal prav en članek o politični svobodi, ne, katoličani uporabljajmo politično svobodo. Seveda, uporabljamo zato, da zagovarjamo svoje interese. Ne? In v tem pa je bil, to pa res, je bil zelo načelen, dosleden, brezkompromisen. Če danes beremo njegove spise, se nam zdijo morda nekoliko trdi. In tudi sam mislim, da ne moramo zdaj kar tako vzeti njegovih spisov, ki pač nosijo pečat enega določenega časa in jih zdaj uporabljati danes z istimi besedami v istih tonah. Sveda, včasih se spreminja, ampak v tistem času je bil smisel tega njegovega nastopa, je bil
Da, torej, on je bistveno sooblikoval to nastajajočo, recimo, slovensko civilno družbo. Ja, zakaj imel tako moč, tako vpliv, predvsem nad mladimi duhovniki in tudi na mlade študente? Ja, to je res. Torej, očitno je bil močna osebnost, je imel pa tudi, je bil pa zelo izobražen. Torej, on je pravzaprav, z njim se ta politična kultura dvigne iz ene pritlehnosti, ki je takrat nekako obvladovala ta kulturni boj na Slovenskem. Ne? Recimo znana je ta izraz farška gonja, ne? Ko je slovenski liberalizem recimo iskal vse mogoče napake pri duhovščini in škandale in tako naprej. Ne? Mahnič je prav gotovo to dialektiko dvignil na eno višjo raven, je bil visoko filozofsko izobražen, začel je pisati načelne filozofske članke in v tem mu pravzaprav nasprotniki niso bili kos in verjetno je zato tudi imponiral mlajšim duhovnikom, ki so v njem videli en tak zgled. Ne? In je zanimivo, da tudi taki zelo, ko bi rekel, socialno napredni mlajši duhovniki so bili vsi Mahničevi pristaši. Ja. Mahnič je imel veliko nasprotnikov, tudi v svojih vrstah. Zakaj ga je ravno škof Misija tako podpiral? Ja, v njem je verjetno uzrl recimo tistega, ko bi rekli, idejnega voditelja, ki bi imenujemo jo tako tej dialektiki z liberalnim taborom, znal združiti slovenske katoličane in jih organizirati. In to mu je dejansko tudi uspelo. Recimo prvi slovenski katoliški shod, ki je bil pravzaprav, ko bi rekel, en temeljni manifest slovenskega političnega katolicizma, iz katerega je potem nastala Slovenska ljudska stranka, Slovensko katoliško gibanje, je nastal pod njegovim navdihom. Ne? In o tem, kar prav gotovo ga je Misija podpiral. Zdaj, ko govorimo o političnem katolicizmu, ki ima en tak negativen prizvok v slovenski kulturi, ampak moramo ponavljam, spet moramo gledati z takratnega zornega kota. Torej, to je bil pojav, ki je bil značilen za vso to zahodno Evropo. Ne? Torej, podobne ljudske stranke, katoliške ljudske stranke so nastajale v Avstriji, v Nemčiji, recimo v Nemčiji je bila prva, ne, znani centrum, še za časa Bismarcka, potem v Italiji. Torej, to je bilo eno gibanje, ki je zajelo pravzaprav tisti bolj napredni del katolištva, ki ga je popeljalo potem tudi v naslednjih letih, zlasti po Leonovi encikliki Rerum Novarum, ga je popeljala potem tudi na take zelo inovativne socialne pozicije. Ne? To se je potem začelo to katoliško, krščansko socialno gibanje in tako naprej. Svijet. 24. oktobra boste imeli tudi simpozij o Mahniču pri vas v Gorici. Kaj pripravljate? Je Mahnič aktualen tudi za naš čas? Ali je spomin na neko zgodovinsko obdobje? Ja, najprej o simpoziju. Ne? Torej 24. oktobra bo v kulturnem centru Lazeta Bratuža simpozij, ki ga torej pobudnik zanj je že imenovani prej profesor Ivo Krže, zraven njega pa še zgodovinar Renato Podberšič. Pokroviteljstvo pa so prevzeli Goriška Mohorjeva družba, Društvo katoliških izobražencev iz Ljubljane in Društvo izobražencev iz Trsta. Na simpoziju bomo skušali Mahničevo osebnost torej osvetliti iz različnih zornih kotov, ne? Mislim, da je to pomembno, zlasti tem letu, ko obeležujemo stoletnico njegove smrti, da se njegove osebnosti lotimo tudi iz študijskega zornega kota. Ne? Zdaj, na vaše vprašanje pa, če je Mahnič še aktualen, bi odgovoril takole. Ne? Zdaj, nekatere stvari so prav gotovo lahko še aktualne. Če vzamemo eno tako doslednost pri pristopu k stvarem, torej resnost ali pa recimo en tak študijski
torej študijske osnove. In pa zavzemanje verjetno tudi za resnico. Resnica je bila za njega samo ena. Tudi kompromisnost, ja, ja, seveda. Tako. Ja. In to želim tudi vam. Ne moramo pa dobesedno, recimo, ne, vse to prenašati, to, kar je bilo 150 let od tega, dobesedno v današnje čase. Ja, ampak to zavzemanje za resnico ohranjate tudi vi v zamejstvu, da se borite za slovenstvo, za slovenski jezik in kulturo. Hvala vam. Hvala vam, ja.